Začenjamo na slovensko-hrvaški vinski meji. Odnosi med našimi in hrvaškimi vinarji so se ponovno močno zaostrili. Vojna za teran lahko izbruhne vsak trenutek. Z prve bojne črte se nam oglaša Valentin Oreh. To sem jaz, Valentin Oreh. Celo noč so se s hrvaške strani slišale parole: sisajte Slovenci svoj cvičak, teran je naš, cvičkava materina slovenačka in podobne nesramnosti. A naši borci se ne spuščajo na ta primitiven nivo. Je tako? Ja, to je primitivizem. A ne? S temi žaljivkami vse samo to znajo. Žaljo. Žaljivka na žaljivko. Ne? In mi se vedno na miren način pogajamo, ne želimo nobenih sporov. Ja, sam če bo pa Hrvat udaril čez, ne? Ja. S teranom, imamo pa mi kontrafrontažo. Municije imamo dost, to imamo najboljši, 2 11-letnik teran. To dva Hrvata podre, en liter. Dva potavče pred. Imamo udaril kontrafrontažo, takoj nazaj. Ja. Imamo pa majice po 15. Kot vidite, tukaj na slovensko-hrvaški meji vse pripravljeno na morebiten napad. Pazi dol! Robert! Banda! Aj to, teran! Kiselca! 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 Oni nač! Nač! Vojna! Kot vidite, se je vojna za teran dobra razplamtela. Nekje na obali je na hrvaški strani tudi naša poročevalka Nina. A kdo ve, če je Nina na varnem? Ne vem, Valentin, skušamo vzpostaviti zvezo. Nina, kje si? Se mi dva slišva? Nina, počaki, naši so že v bistvu na poti, tako da te bojo potegnili ven. Strani slišale parole: sisajte Slovenci svoj cvičak, teran je naš, cvičkava materina slovenačka in podobne nesramnosti.